Ok, bomo kar začeli, ali še kdo koga pogreša? Vem, da še ni, zdaj točno akademskih 23, as the meme goes. Tako da lahko začnemo, sej vsi znate slovensko, imamo koga z tujine, ki... Ok, če po slovensko vprašam, to ne pomaga. Anyone here who doesn't speak Slovin? Ful dobro, ok. Zdaj, ne vem, ste bili vsi tu zadnjič, kaj dva tedna nazaj, je kdo na novo? Alright, se pravi, kaj smo zadnjič delali, mogoče čist na kratko šel skozi ta prvih ene par slajdov, ko so o legal aspektu tega, kaj smo danes delali, ker se pač nekaj smo že zadnjič, ampak da še malo ponovimo, da imamo v glavi in da pač tudi vidite, zakaj danes mogoče ne bomo uporabljali iz realnega sveta primerov, ampak imamo ene take sintetične. Se pravi, zakonsko gledano, pač I am not a lawyer, ne mi vrjet, ampak to sem pač skopiral od enega odvetnika, tam je source. Nekak je reverse engineering na dva načina pokrit, sta Article 5 pa Article 6 v tej črevi od EU direktive. In Article 5 je zelo fajn, mi lahko delamo black box reverse engineering, pač gledamo zadevo in delamo z njo kaj čemo in pač vidimo kaj dela. Se pravi, damo neke inpute, pridajo neki outputi in mi to lahko gledamo in razmišljamo in ugotavljamo kaj dela. Ne? In to je vse fajn in to smo zadnjič delali brez problema. Article 6 je bolj nadležen, to pa govori o decompilanju. To je to, kaj bomo danes delali. Se pravi, danes bomo vzeli aplikacijo, bomo pogledali, kaj je noter. Zdaj, to aplikacijo je nekdo napisal. Izvorna koda je avtorsko zaščitena, kar pomeni, da če bi mi zdaj vzeli z Play Store eno aplikacijo, jo razpakirali in pogledali, kaj se nov dogaja, v skladu z tem členom bi mi... oziroma bi jaz zdaj vam diseminiral avtorsko zaščiteno zadevo, ki nisem jaz avtor. Tako da tega ne bomo delali. Ne. Zdaj, kar se vas tiče, kako to uporabite sami, kako jaz to uporabljam, kako mi v Dragonseku te stvari uporabljamo, so izjeme. Se pravi, ni ves decompilation ilegalen. Ne. Glavne točke so interoperability. Se pravi, mi moramo imeti razlog, da hočemo ugotoviti, kako aplikacija deluje, zato da naredimo svojo kompatibilno zadevo, in mi lahko reverse engineeramo in tudi decompilamo zadevo, koliko hočemo, pod naslednjimi pogoji. Prvo, da imamo pravico ta program dobiti. Se pravi, če mi, ne vem, downloadamo nekaj iz Adobe Update servera, reverse engineeramo in popečamo tam noter keygen, ne, pač to ne ošlo, zaradi tega, ker nimamo licence. Ne. Drugo, da ta informacija ni javna. Recimo en LPP, ne, ali pa neka firma, ki pač približno se resno greje open data. Ne? Če oni na spletni strani reče, hočete imeti podatke o avtobusih, tu imate API, če mi potem gremo aplikacijo reverse engineerat, ja, ti podatki so že na voljo, nimamo kaj tega delati. Lahko še vedno network inspection delamo pa to, ampak decompilati pa ne smemo. Ne? In tretje, držati se moramo samo tistih delov aplikacij, ki so tu relevantni. Se pravi, če imajo eno full cool animacijo, ne smemo gledati, kako so jo naredili. Če nas zanima samo nek interoperability. Ne? Zdaj pa stvar, ki je glavni problem za nas danes, je pa, ki je ta zadeva. Evo, shall not permit, to be given to others. Se pravi, jaz vam karkoli, kar vidim z decompiled kode, ne smem pokazati. Danes bomo delali na aplikacijah, ki so narete za to, da jih decompilamo, pa na enih projektih, ki sem jaz sodeloval, ali pa so moje, ali pa so open source. Tako da, žal, danes ne bomo šli na Play Store pa nekaj odprli, vsaj ne dokler kamera laufa. Tako da, če bo dolg cajt na koncu, kaj te vemo, kaj se najde na projektoru, ampak za začetek pač se bomo držali samo stvari, ki jih pač lahko legalno decompilamo. Ok, gremo končati z nadležnim delom, ker tega noben hoče poslušati. Tokrat imamo datum za pravo letnico, hvala Juvi za opozorilo. Torej, statična analiza, to, kaj bomo danes delali. Zdaj, od zadnjič skopiran slajd, čisto povzetek, kaj je statična analiza, mi bomo pogledali načeloma, kar mi hočemo imeti, ne, je source koda. Hočemo prebrati, kak aplikacija dela, kak so jo sestavili. Tega nimamo, ampak z različnimi orodji, skozi kjer bomo šli danes, lahko dobimo nek približek source kode. Neka, kar je zelo podobno originalni source kodi. Če se niso dobro potrudili, je lahko skoraj identično source kodi. Zakaj bi sploh to delali? Ne? Zadnjič smo videli, vse živo se da z network inspectionom narediti, ampak včasih je nek, ne vem, certifikat noter. Ne? Zadnjič smo videli, da če imaš API token, ki je hardcodan v aplikaciji in se poveže na server, mi to interceptamo, poberemo ta token ven, ga imamo. To je vse, kaj smo hteli. Ne?
Ampak kaj pa, če ima aplikacija noter en private key, ki ga uporabi, da potem zaščiti komunikacijo za strežnikom. Ne? Ja, potem nam tista komunikacija nič ne pomaga. In vse, kar mi dobimo in flight, pač ni nobenih skrivnosti, vsaj ne take, ki so nam koristne. Tako da moramo razpakirati aplikacijo pa pogledati, kaj je not. Ne? Druga stvar, ne samo enkripcija, tudi custom protokoli. Ne? Zdaj, HTTP je vse fajn, ne? Dokler ne na potem nekdo še nekega svojega encodinga na vrh tega vrže. Ali pa najdemo en, ne vem, Telegram, ki uporablja raw TCP sokete na mesto HTTP, ja? Ker so si čist svoj protokol zmisli. Ne? Tam se bomo težko znajdli, če gledamo samo network. Tako da hočemo vedeti, kak te zadeve delajo. Ne? In pa kaki algoritmi. Ne? Primer, ne vem, neka komunikacija mogoče prek Bluetooth mesh je taka zabavna zadeva, ne? Ki pač komunikacija je čist skriptirana in sam protokol je lahko karkoli. Pač Bluetooth bo samo shuffleal bajte levo pa desno. Ne? In tam noter, brez da imamo mi dostop do tega, kaj aplikacija dela od znotraj, ne moramo. Tudi operacijski sistem ne ve, kaj aplikacija pošilja. Ne? In pa kak je algoritmi v stilu, to, algoritmi pa podatkovne strukture, ne? Kak je nekaj shranjeno na disk. Na kak način bo nekaj, neki izračun narejen. Ne? Pač take stvari praktično samo source code dobimo. Ne? Zdaj, zakaj ne moramo samo odpreti aplikacije? Ne? Saj vsi vete, kak dela standard nek development toolchain, saj predvedevam, ne? Imamo source code in potem jo skompajlamo v nekaj drugega. Ne? APK file nima source code noter. So situacije, kjer je source code noter, si jo bomo pogledali mimo grede, ampak v večini primerov nimamo in pač moramo ta postopek v request dati. Zdaj, pri tem postopku se neke stvari zgubijo, tako da nikoli ne bo perfektno, ampak pač še vedno dobimo nekaj uporabnega. Ne? Problemi so packeri in opuskatori, to so orodja, ki vzamejo source kodo ali pa vzamejo skompajlano kodo in naredijo grozote te kodi, zato da je pač vedno moramo prepoznati. In si bomo pogledali mogoče kak zabavn primer, sicer tako sem rekel, ne? Ti opuskatori so povadi neki proprietary zadeve, tudi niso glih poceni, firme, ki ščitijo svojo source kodo z opuskatori, pa lahko se pol kregamo o tem, ali je to pametna ideja ali ne, ne? Ponovadi pač niso take firme, ki pač bi zdaj bile čisto ok s tem, da jaz njihove aplikacije decompilam pa vam pokažem, na kak način so obfuscated. Ne moram pa tudi zdownloadati teh opuskatorjev pa jih zagnati, ker večina tistih ta zabavnih, pa ta kompliciranih je closed source in zelo dragih. Ne. Tudi packeri, naprimer. Zadeva, ki vzame celo source kodo, spakira skupaj, skriptira in potem at runtime ima en loader, ki pač v obratno smer to naredi in praktično execa celo zadevo. Take stvari si pač ne moramo pogledati, lahko pa vidimo vse, kak je identificirati. Ne? Pa native koda, ki pač ni tak fajn kojava. Ne? Bomo videli, imamo tudi native kod primer. Orodja, kaj smo napisali že na spletni strani, APK tool ali APK lab bi bilo fajn imeti, ampak to je en jar file, tako da če imate javo, je to to. Imamo download linke, isto je z JEDEXom oziroma JEDEX GUI, spet en jar file zaženete, zato je pisalo, da imete javo. Za ta zadnjo stvar, tega sicer nismo napisali, ker pač nismo bili ziher, a bomo delali tudi native ali ne danes, ampak pač se ni toliko vsebine, tako da bomo še raztegnili, bomo še native danes delali. Če bo kdo ta del htel se zran kaj poigrati, je fajn, da imate Gidro gor, lahko pa tudi sem pač tisti del ne štrkate zraven sami. Če ima kdo IDO, pa pač tell me your secrets, ampak načeloma pač tudi IDO je čist fajn za to. Kaj poznate Android? Aplikacije. Je kdo kaj razvijal aplikacije? Se gremo na hitro pogledati mogoče, kaj je APK. Ne? Ker ponovadi smo navajeni nekih exe fileov pa ELF binaryjev na Linuxu, ki so pač en blob in ga ne moramo tako lepo deliti na koščke. Ne? APK je dosti bolj simple. APK je zip file. V bistvu ni, v bistvu je jar file, ampak jar file je zip file, tako da pač smo nekak na istem. Noter je par stvari. Noter imamo prvo application manifest. To je najbolj pomembna stvar v Android aplikaciji, to je prva stvar, ki jo Android OS pogleda. Tam noter piše, od kje se začne execution. Ne, mi imamo tu kup neke kode, kup nekih resursov, kup nekih stvari, kaj naj sistem zdaj s tem naredi. Tja not pogleda, da ve, aha, bom skočil tja, poklical tisto funkcijo, oziroma v tem primeru naredil instanco tega activity-ja in od tam naprej bo aplikacija laufala. Ne. Potem imamo Java oziroma Dalvik bytecode. Jaz bom tu govoril o Javi, ker pač Dalvik je Googlova implementacija Java runtime-a. Tako da Dalvik pa Java sta praktično interchangeable stvari, je pa res, da to ni Oracle Java, ampak je Googlova čudna verzija Java, ki je praktično ista stvar, ampak Google je svoje naredil iz razno raznih razlogov. Ne. Imamo native knjižnice.
to je precej nadležna stvar. Včasih je ene par noter, pa jih sploh ne rabimo, ampak včasih pa so ta pomembne stvari v native knjižnicah. Kaj Java omogoča, JNI klici, Java Native Interface, je da pač neko kodo napišemo v, ne vem, C, C++, Rustu, če smo pogumni, in potem pač izjave linkamo na to. In naenkrat Java se konča, ona funkcija naredi svoje in returne rezultate nazaj od Java. Dostkrat, kaki, ne vem, video decoding, kaki image processing, computer vision, kaki AI, vse te stvari so pač v native interface, z native interfejsom poklicane. In je vse v native kodi, ki pač kdo bo šel computer vision pisati v Javi, pač bi imeli 3 frame na minuto. Ne. Resorsi, to je vse, kar vidimo na zaslonu, vse, kar slišimo, vse, kar aplikacija pač nam pokaže in s tem dela, kar ni koda. Tu noter bomo videli, da je lahko tudi, so kakje skrivnosti skrite. Ne. Tja noter skrijejo private keye, tja noter skrijejo certifikate, kakje API tokene, tudi kak JavaScript, tudi kako source kodo, ne, prijemo do tega. In pa asseti, v bistvu to sem malo zamešal, ne, se pravi, resursi so ponovadi stringi ali pa kakve vrednosti, ne, in pa asseti, ki so pa pol, ono, slike, video, te zadeve. Bomo videli, pač to sta dve ločeni mapci, bo pol dost bolj jasno. V assetih najdemo source kodo včasih, ne, ker dosta aplikacij v resnici ni natively naredih, ne, aplikacija, ki pač skup spakirana JavaScript koda, ki se pretvarja, da je mobilna aplikacija, to se čuje, kot da jih šimfam, ne, se jaz tudi take aplikacije delam, pa so fajn včasih, ampak pač moramo vedeti, s čem imamo opravka, da ne gremo kopati skozi Java ali pa native kodo, čeprav v resnici v asset mapi imamo kup JavaScripta in to je v resnici to, kaj aplikacija dela. Ne. Malo sem že namignil na to, kake vrste aplikacij imamo, navadne Android aplikacije, najbolj simple, sicer jih vedno manj vidimo, ampak še vedno je to, vsaj po moje majority, ne vem, nijem nekih statistik, ki je napisana v Javi in potem skompajlana in pač dela vse normalne stvari, ki jih pričakujemo, ki bi jih Java aplikacija delala. Imamo transpiled aplikacije, Kotlin je zelo popularna zadeva, zdaj transpiled ne na nujno pomeni, da gre iz tega jezika, na primer z Kotlina in potem v Javo in se potem skompajla, Kotlin se lahko direktno v Smali, ne Smali, v bistvu ja je Smali, no, pač v bytecode kompajla, ampak ni Java, kar pomeni, da pač, ko bomo mi to probali decompilati nazaj v Java, ker pač vsi ti decompileri ponovadi, če pač imamo Java bytecode, bomo probali Java source code ven dobiti, bojo stvari malo čudno zgledle, ker Kotlin v ozadju naredi kup nekih stvari. Ne, v Javi narediš spremenljivko, vtakneš nekaj noter in to so trije ukazi v Smali bytecode. Medtem ko Kotlin bo vmes naredil še ene 5.0 čekal, pa preveril, da je within bounds, da je moraš preko roba arraya, pač kup neke redundant kode in je pač sam malo bolj nadležno brskati skozi kodo. Ne. Polomamo pa na ta res nadležne stvari, ne. Cross-platform toolkite. Ta tri stvari, ki jih srečujemo, so packaged web appi. To je simple v resnici. To pač pogledamo JavaScript kodo in potem naredimo novo delavnico reverse engineering web aplikacij, če pač me ne bote imeli že pogufer po treh teh sessionih. Ne. Potem React Native je zabavna zadeva za programere, dost manj za reverse engineering. Zaradi tega, ker včasih je to še vedno bil sam JavaScript in sem imel en JavaScript runtime, ki je pač delal navadne JavaScripti stvari, sam da je pač potem ta cela stvar prikazovala native neke user interfejse. Ne. Zdaj si je Facebook zmislil, da oni bojo pa v bistvu svoj VM naredili in uporablja svoj bytecode, ki se mu reče Hermes bytecode oziroma Hermes VM je to. In zato toolinga praktično ni. Tako da te stvari decompilati je precej zabavno, no, ker dobimo, v bistvu niti ni decompilera, dobimo nek assembly iz tega, ki je pač ga grozno brat, skup nekimi casey pa, no, niso glih go-to-je, ampak pač imaš toliko casev, da je isto, kot da bi imel go-to-je. Tako da to ni fajn. Bomo pa pogledali vsaj približno, kak zgleda, da vete, ki začeti. Ne. Kaj ne bomo pogledali, je pa Flutter. Ker prvo, Flutter reverse engineeringa se ne dotaknem, fuj. imam slabe izkušnje s tem, sej, se da. Ampak je grozno nadležno, Flutter je precej nova zadeva, toolinga ni. Pač reverse engineering Flutter zadev je, dajmo jim še par let, rečemo tak. Se da, so načini, Flutter tudi uporablja nek svoj bytecode, del se skompajla v native zadeve, del ima interpreted, del je nek just-in-time compilation, mislim, da celo UI stack je nek functional nonsense, ki pač ga noben ne razume. Tak da Flutterja se pa ne bomo danes dotaknili, no, ampak mogoče čez par let, ko bo tooling malo boljši, da lahko z nule začnemo, pa pač gremo še enkrat Flutter si pogledati, pa bomo tudi kaj takega naredili. Ok, če še ni, by the way, če ima kdo kakav vprašanje, dajte ali pomahati, ali se mi krca dreče, ne, nagledam. Se pravi, kaj je cilj danes, ne? Prvo bomo vzeli APK, ga bomo razpakirali na kose, pogledali, kaj je noter.
moramo ugotoviti, s čim se ukvarjamo, se pravi, moramo narediti nek inspection. Pogledamo manifest, kakšen tip aplikacija je, kakšne permissione ima aplikacija, kaj dela, ki je entry point, take zadeve. Ne? Pogledamo, če so kakšni asseti noter, mogoče je JavaScript, pogledamo, če je kak native library. Ne? Potem disassembly. To je čisto simple. Ne? Pač, če vete, kako deluje compiler, ne? Pač v tisti ta zadnji strani bo te neke instructione, ki jih ima pač on v glavi, spremenil v bajte na disku. Ne? In zdaj, če mi sam ta en korak gremo gor, imamo v bistvu one-to-one mapping iz nekih bajtov na disku na assembly instruction, ki je nek tekst, ki ga lahko vsaj približno beremo. Zdaj, control flow ni viden. To nekdo, ki pač lahko bere assembly tak na pamet, pa razume, kaj se dogaja, to rabiš kar leta izkušnje. Ne morem, no, ampak se pa da marsikaj iz tega videti. Ne? Zato bomo šli pol še en korak naprej in uporabili ena full kompleksna orodja, ki nimam pojma, kako delujejo, ampak je super, da delujejo, ki se jim reče decompileri, ki potem uganejo, kakaj je bila source koda na začetku. In prijavi je to full simple. Ko bomo šli na native, bomo videli, da ni tak simple. In ne bo več zgledala kot source koda, ampak bo zgledala kot najbolj grozna C koda, ki ste v življenju videli. Tako da za začetek gremo se en APK najti. Zdaj, kaj bi uporabili kot sample? Ne? Jaz imam tu par APK-jev. Mogoče za začetek si imamo vzeli tole zadevo, zemljevid mobilnosti. Jaz sem glih kar pogrunto, by the way, da ni nobenega načina, da bi vam jaz te APK-je poslal. A kdo dela follow along? A bi kdo zraven probaval? Bi imel kdo en APK? Ok, vredi. Ker bi lahko en quick transfer link naredili, pa si zdownloadali, ampak če noben ne misli follow along delati, pol ni panike. Pa bomo samo tu se malo poigrali s tem. Ne? Zdaj, orodje za narazne razpakirati APK, se mu reče APK tool, unsurprisingly. Se smo rekli, je zip file, jaz lahko ga odprem v enem zip viewerju. Ne? In vidimo neke stvari, zdaj temu ne moram fonta povečati, tako da mogoče ne, tako dozvidite. Ampak že tako sem prej rekel, imamo resources folder, imamo assets folder, imamo nek org, ki vidimo, aha, ok, tu not je neka source koda. In imamo Android manifest. Sam, če odpremo ta manifest, dobimo grozoto. Ker Google je pogruntal, da pač ono, tekst je zašvohne in oni bojo svoj XML kompajlali v neke binarne file. Ampak še vedno bojo pa ohranili XML končnico. Ker pač zakaj bi nov format definirali, ne? Če zmisli se ga, ampak končnico bomo pustili isto. Tako da rabimo malo boljši tooling za to. Ne? Tudi tu noter vidimo, da imamo pač neke classes.dex. Long story short, to je pač Java bytecoda stišana v file. In resources.rsc, to pa so pol tisti ostali resursi še noter, ki niso tu noter. Pač ene stvari da sem, ene stvari da tja, ker stringi, pa integeri, pa array, definirani vse v XML-u, ker pač se tretirajo različno. Tako da bomo zgrabili ta APK tool, en jar file je, zaženemo ga, java-jar, ki imam slajde, java-jar ovo, jaz bom kar uporabil inštalirano verzijo na operacijskem sistemu, da vidimo, kako lahko zoomiram ta terminal, da takaj vidim. Je to približno briljivo. APK tool in potem rečemo, kaj hočemo z njim delati. Zdaj, če pogledamo help, nam bo razložil, da pač imamo dve opcije. Imamo B za build, pa imamo D za decode. Mi bomo rekli D, se pravi APK tool, D in potem bomo zbrali si en APK. Zdaj imam tu ene tri sample, ki jih bomo pogledali, ki so različnih tipov, da prvo vidimo, kako identificira te zadeve, kak zgleda APK od znotraj. Ne? Rekli 0.1, shameless plug, naša aplikacija, zemljevid mobilnosti, brez auto.si, če koga zanima, ki mu je avtobus ali pa bicikl. Anyways. Zdaj tu dobimo en kup stvari, ki, že če to preberemo, nam malo pove o tem, kak je aplikacija zapakirana. Ne? Imamo tisti RSC, resource table, ne? In ekstrakta neke pač file, ker nekateri resursi so file, nekateri resursi so pač nek data. Potem imamo pač decoding XML-ov, ker pač tisti XML-i niso normalni XML-i, ker zakaj bi bili. Potem imamo bugsmal, oziroma bugsmali. Ne bomo šli v to. Grozota. Pa prekopira ven assete in knjižnice, ki so pač sami SO file, jih bomo videli. In potem pač, ker je to zip file, nikoli ne vemo, kaj vse je še developer noter vtakno, tako da pobere še ostale zadeve ven. Zdaj imamo eno mapo in
kaj vse je v tej mapi. Super, zoomiram lahko ikonce, teksta pa ne. A je kaka fora, da zelo na hitro tekst povečam? Ful se ga ne bi na celem desktopu. Pa se vidite, se približno je, ne? A lahko to? Ne. Ne. Lahko v bistvu, da bomo po terminalu štorali okrog. Se pravi, te mapce imamo, ne? Assets, original ni zanimiv, tu noti sem pač originalen file extractan, vse smo ga že videli. Res za resources, potem imamo smali, to je Java bytecode, Dalvik bytecode, ok. In pa razno čudo, ki ne vedo, kam ga vtakniti. Kaj je prva stvar? Android manifest.xml, zdaj pa pravi XML, končno, ne? In dobimo nekaj XML-a, ki ga je pač nemogoče na lep način prikazati. Kaj tu gori vidimo izmed pomembnih stvari? Ne? Prvo, package name, to je identifikator te aplikacije. To Google uporablja, če rečemo launch to aplikacijo, stisnemo na gumbek, pač bo odprlo tisto aplikacijo. Ne? Kaj še vidimo? Vidimo, za katero verzijo Androida je bila skompajljala, SDK 30, to je Android 10. Te številke so kaos, ampak je en wiki page, ki razloži vse to. Kaj še? Ok, support screens, na kakih zaslonih jo lahko uporabljamo, to je brez veze. To je fajn, user's permission. Ne? To še posebej, če delamo kakšen malware analysis, je to zelo dober začetek. Ne? Kaj vse ta malware dela? Pogledamo, aha, ima permission do akcelerometra, pa do Bluetootha, pa do interneta, pa do ovo ono. Ne? Vemo, kaj iskati. Če aplikacija nima permissiona do Bluetootha, ne bomo šli skenirati, kaj on po Bluetoothu vem pošilja. Ne? Če nima file system permissionov, potem vemo, ok, najverjetneje ne na krade in eksfiltrira datoteke, ker pač jih nima ki zadobiti, ne. Razen, če uporablja kak exploit. To je pol druga stvar. Vidimo pač, kaj bo mogoče ta aplikacija delala, ne. No in pol prijemo do aplikacije, ki ima spet en kup gluposti noter. In noter je activity. Ne, activity je pač ena stvar, ki jo vidimo v Androidu. Activity je en zaslon. Ja, it gets more complicated than that. Ne rabimo razmišljati o tem. Ko v meniju preklopite med dvema različnima zaslonoma v eni aplikaciji, recimo, da sta to dva različna aktivitija. Ne? V praksi zdaj več nista, ki uporabljajo fragmente, ampak to je druga zadeva. Tu noter je naslov našega main aktivitija. Se pravi, to je po tisti tradicionalnem reverse engineering terminologiji entry point oziroma pač reset vector, I guess. Pač, ko se zažene zadeva, tja bo šel Dalvik VM in zagnal pač, kaj je tam. Ne. Si bomo pogledali, kaj je tam. Ok, theme, bla, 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 nič pametnega. Zanimivo je še to intent filtri. Ne. Intent filter je, na primer, kaj vse se lahko zgodi na telefonu, da bo to aplikacijo triggeral. V bistvu so to kot neki triggeri. Ne. Tu piše launcher, se pravi, ja, ok, lahko launchamo iz launchera. Super, mislim, bi si misli. Ne. Kaj še drugega lahko? Aplikacija se lahko registrira, na primer, za NFC. Da ko tapnemo na NFC kartico, ne, da aplikacija dobila en trigger in se bo nek drug activity zagnal. Ne. Če ne zanima, kaj se zgodi, ko tapnemo kartico, ja, najverjetneje ne bomo gledali v ta naš, ne bomo gledali main intenta, ne bomo gledali main activity, ja, ampak bomo našli en drug activity, ki ima intent filter za NFC. Že vemo, ki začeti. Kup teh intent filtrov je, ki handlajo linke, na kjer kliknete, ki handlajo nearby naprave, NFC, Bluetooth, vsega vraga, za odpiranje datotek po datotečnih končnicah, pač vse živo obstaja. Ne. Se pravi, zdaj vemo, kaj pričakovati od aplikacije. Kaj poznate frameworke, ste mogoče že skapirali, da pač če tu noter piše Cordova, ne, to najverjetneje ni native app. Cordova je eno orodje za pakiranje web aplikacij, da se pač pretvarjajo, da so native aplikacije. Tako da že vemo, kam pogledati, ne, v assets mapo. Pa ne bomo še, bomo pogledali druge prvo, keep up the suspense. Ne. V mapi smali, kaj najdemo? Najdemo ene datoteke s končnico smali. Če kdo že kaj gledal assembly kodo, pol pač bote zelo presenečeni oziroma tak srečni nad vedenjem, da pač to je dost bolj fajn zabrati. Ne. Zajavo je to assembly. Ni ono push, pop, z register, z steka, ni pač piši v ta register, pa premakni on register v onega. Pač. Recimo, da to tudi obstaja, ampak JVM deluje na dost više nivojskem pač, nivoju. In imamo objekte, imamo klase, imamo funkcije. Ni java koda, ampak že vidimo pač, da je tu nek annotation in tu je neka metoda. In kaj je ta metoda? Naprimer, okay, je public abstract,
Ok, to vemo, kaj je. Če kdo ne ve, kaj je, blagor vam, da niste rabili v javi delati. Metodi ime je cancel, ok, make sense. Kaj jemle? Totih L-jev se moramo navaditi, tega bo pač zelo dosti v smali kodi, ki je pač samo marker, ki pomeni, ok, tu imamo zdaj en class path. Ne? Java lang, aha, men pa trackpad zajbava, samo malo, da ga malo premlatim. Pomaga v resnici. Java lang string, ok, se pravi, en string dobimo noter. Ne? In kaj še tu dobimo? Še en string. Ok, make sense, ne? Kaj? Ne vem točno. Mogoče imaš prav. Ja, valjda, se, kaj imamo... Ne? Ne spomnim se točno. Pač smali kode nikoli ne te brali. To tak bolj za sample, da vidite. Ne? Bi mogel dokumentacijo prebrati točno. Nekje tu noter se da input pa output, se pravi, oziroma return value. Sam ne vem, kjer je točno marker za return value. Ja, void, prav imaš. Ja, viš, zato mi manjka, zato mi manjka, super. Gremo odpreti nekaj, kam je return. Crafty me zmedl. Ok, annotation zihar ne bojo. Sure, gremo to odpreti. Evo ga, to je zdaj dosti bolj lepo. Se pravi, imamo en parameter L, en parameter markan s tem L-jem, ne, spet class path, in potem imamo na koncu izven tega, pač še ta en L, še en marker za class path, ki nam pove, ok, to je pa zdaj return value, return type. In potem znotraj metode, kaj vidimo, ok, bo definiralo nekaj placa za lokalne spremenljivke, da jim imena, ne, to je zdaj prvo imenovanje parametrov, tu že pač vidimo, da tega nimamo v assemblyju, ne, se pravi, Java bytecode ful dost informacij ohrani, ki pač bi si mislili, da najverjetneje izgubimo, ko skompajlamo. Zakaj? Ker Java omogoča reflection. To je pač ena taka grozna stvar, ki ful prav pride, ampak vsi C programerji jo sovražijo, ki pomeni, da pač mi lahko po stringu najdemo eno funkcijo in jo pokličemo. Zakaj bi to hteli? Ponavadi ni dober razlog in ponavadi povzroči dosti bolečine, ampak določenih stvari se ne da brez tega narediti in je ful fajn, da ima to Java. Ne. Debate me. Ampak v glavnem, če hočemo poklicati po stringu funkcijo ali iskati parameter ali karkoli, ja, nekaj to mora pisati. Ne. Java tega ne vrže stran. Potem imamo line markerje, tega doskrat ne vidite, ampak to sam pomeni, da če koda krešne tu noter, v stack traceu bo vedel, na kjeri vrstici je bil. Ne. To je v bistvu corresponding na vrstice v source kode. Vidimo, da dela new instance, ne, to so v bistvu instructioni, isto, ko bi v assembly imeli, ne vem, ldx, lda, phx, ne vem, zakaj je Motorola assembly, edina stvar, ki jo znam, of all things, pač invoke direct, ne, se pravi, mi kličemo funkcijo, za parametri tu ni sam nek jump to subroutine, pa return from subroutine, je dosti bolj high level zadeva, ne. Return, ok, to je približno ista zadeva. Delamo instance, ne. Ta new instance, to pomeni ne vem koliko malokov, ne vem koliko moveov, ne. Ne delamo za biti pa bajte, delamo za večjimi objekti. Ne. Ampak recimo, da ne rabimo brati te kode, še posebej ne v tem primeru, se gremo pogledati ta zanimive stvari. Ne. V assets mapi, tako sem prej rekel, se včasih nahaja source koda. Če v assets mapi vidite www, ste najdli web app. Stvari, ki ne zgledajo kot web appi, so web appi. Pač stvar, ki je tudi mene presenetla, ne, ona M denarnica aplikacija od banke, pa od DH denarnik isto. Pač stvar, ok, se je malo štorasta, ampak feeling je, kot da je native app, ne. Nope, web app. Kup nekih stvari, ki ste jih navajeni, vse to je aplikacija, spletna stran zapakirana v aplikacijo. Ne. No, in kaj imamo tu? Spletno stran. Ma HTML, ma JavaScript. Kaj doskrat firme naredijo? Ja, ne na tega JavaScripta nekak minifajajo. Imamo celo source kodo. Brez problema. Kaj se zgodi, če naprimer ni? Ne, imamo neko grdo, zmečkano skupaj source kodo. Kaj firme doskrat naredijo? Ja, pozabijo map file zbrisati. Imamo pol main.js pa main.js.map. To dvoje damo skupaj, dobimo praktično source kodo ven. Ne. Tako da, mar se kaj se najde tu noter pri web appih in potem mogoče bomo kaj v web appih, da je drugič govorili. Ne. Ampak to je primer take zapakirane spletne aplikacije. Ne. Gremo si pogledati še eno drugo. Isto apk tool d
pa pogledamo dvojko. Ne? To je spet ista aplikacija, tako da tu ne bi še enkrat šilal. To je sam en poskus, neuspešen, da smo jo na novo napisali v React Native-u. Wink, wink, nudge, nudge, kaj bo naslednja stvar. Ne? Se tudi RNV imeno na marsikaj pove. Zdaj ta laptop malo vzleta, tako da mu damo malo, da se ohladi. In ki začeti? Spet pogledamo noter, pa bomo zelo hitro zvedli, da ki je naš main activity. Ok, main activity. Sej, gremo ga poiskati. Zakaj pa ne? Ne? Smali, com, tole, main activity. Ampak kaj se tu noter zgodi? New instance, Facebook, React, default, React, activity, delegate. Se pravi, takoj kliče neko metodo in zbeži ven. Tudi lahko dobro pogledamo, da v našem package-u v bistvu ni nič pametnega. Ne? Ojoj, kaj se mi je zdaj ena tipka zataknila, kako dobro. Ne, ti R-ji, to je R je resource class v Javi, to so samo neke konstante. Se pravi, veliki R, to pomeni kup konstant, to ne rajemo razmišljati. Ne? Kaj imamo, neki React Native nekaj, main applications, main activity, pa build config. Pač nič ni, tu ni source code. Gremo stran, to so knjižnice, ni nobene source code. Ne? Gremo v assets, A. In zdaj prijemo do tistega, kaj sem prej omenil. Ne? Facebook je pogruntal, da je JavaScript počasen, wow, revelation, ne? In zato so si izmislili svoj JavaScript engine, ki ga moramo mi razpakirati, oziroma pač ta format moramo mi razpakirati, da lahko vidimo karkoli. Ne? Zdaj spet, ni namenjeno temu, da danes se vržemo v Hermes decompilation, ampak samo da vidimo približno, kaj si začeti s tem. Ne? Če jaz pogledam v decompiler, evo. HBC decompiler je tak eno smešno orodje, ki je na GitHubu unmaintained že full časa. Da vidim, če ga na hitro najdem. Evo, Hermes decompiler. Ja, pa druga stvar je še, ki je tudi pride prav, tale HBC tool. Hermes bytecode reverse engineering tool. Ne. S tem Hermes descom sem mogoče imel malo več sreče. Ampak v bistvu pač to je disassembler za Hermes bytecode in bomo dobili ven en zelo, zelo, zelo grd assembly. Tako da, če jaz to zaženem, gremo prvo, bomo zagnali in decompiler in disassembler. Ne? To bo malo razmišljalo, pa bomo pa še hbc, ne, disassembler, .hbc in si pogledamo, kaj za eno grozoto je ta stvar sproducirala. Ne? Bomo videli 12 mega nečega, kar pa je dost bolj podobno enemu assembliju, kot smo pričakovali. Ker so neki registri, samo tipe pa imamo. Ne? Tako da smo neki vmes. Delamo zdaj z registri, ni več tako lepo, kot je bilo prej, ampak imamo tipe, imamo neke stringe, vemo, kaj je kaj, vemo, kak se je stvarem originalno reklo v JavaScriptu. In če res hočete, bi lahko to prebrali in pač nekaj z reverse engineerali zbranja sam tega. Seda, nažalost sem že moral to delati, ko sem prvič se s tem našel, ta drugi del, decompiler, še ni glih obstajal, ampak ni fajn. Ne. Sam ta decompiler pa tudi zdaj ni čudež. Ne. Tako da lepo nam da imena spremljivk, kar je fajn, ne. Ampak pol pa vidimo, da v bistvu je to samo en for loop, ki v vsaki iteraciji pač naredi en switch. In pač imamo case za caseom, za caseom, za caseom, za caseom in je v bistvu to sam en velik grozen state machine. Tako pač Hermes interno deluje in tak nam pač ta zadeva zdecompila, tako da kar se znotraj, na primer, enega if bloka, to so efektivno stopili tisti bloki, ne, se lahko predstavljamo kot vsak element, ki se potem v CodeFlow pač povezuje. Ne? Tako da znotraj vsakega lahko pač vidimo, v kjeri register gre kaj, pa vidimo neke function kole, ampak spet do source kode, do originalne JavaScript kode pa ne bomo prišli. Tako da, če naletite na kaj takega, pač to je najboljše, kaj boste dobili in si kako močno kavo skuhajte in se pripravite na dolge večere. Tako da, to je React Native. Zdaj pa gremo na zadevo, zakaj smo tu. Ne? Android aplikacija. Tu imamo pa eno pravo Android aplikacijo. Travano se najverjetne poznate, če ste z Ljubljane. Nem je plugov, čeprav nismo mi naredili, ampak ok, vrej, sodelujemo z njimi.
kul zadeva, spet zaiskati avtobuse. There's a team to this, I know. In z APK, pa da vem, če imam še kakšne slide, ker jaz na njih pozabo namreč. Za APK pa bomo rabili eno orodje, zdaj par jih obstaja, APK noter pač ta smalik je, ne, mi lahko spravimo v normalno Java bytecode obliko in potem uporabimo kjerikoli Java decompiler. Polno jih je. Lahko bi APK pretvorili v jar file, se pravi vse Android specific stvari ven zmečemo, se delamo kot da je navaden jar file in ga damo v Gidro. Gidra zna reverse engineerat Java stvari, ni najboljša za to, njihov decompiler je sicer precej dober, ampak en Procyon ali pa JED je mogoče boljši, ker pač obstaja ene štirkrat tok časa vsaj. So se malo naučili v tem cajtu. Mi bomo danes uporabljali JEDX, zato ker JED projekt je že davno propadil in pač ga je nekdo forkal pa dal X zraven, zelo kreativno. Specifično JEDX GUI, ki je pač en grafičen vmesnik, ki repa to zadevo, da lahko kar tam klikamo noter, da ne rabimo uporabljati drugih orodij. Zdaj, možnost je, vedno obstaja, da pač uporabljate JED, oziroma pač tu JEDX, da dobite ven Java source kodo, ki bo pač bojo Java fajli, sam pač ni ista kot originalna, ne? In pol odprete Android Studio. In se grete delati, kot da je to novi projekt in pač vse delate, kot da je to v vašem projektu. Imate celo moč Android Studio za sabo, vse njihove search, replace, find, inteligentne funkcije, dobra zadeva. Je pa par razlogov, zakaj mogoče to ni najboljši pristopne. Prvo, stvar je počasna, ne rabite tega. 3/4 funkcij tak ne boste mogli uporabiti. Ne boste mogli recompilati, errorjev bo toliko, da sploh ne boste veli, pač nič vam ne bojo pomagli, bo vse podčrtano z vjugasto črtico, boste mogli kar error checking izklopiti, najverjetneje. Ne. Tako da mogoče boljša stvar je ta JEDX GUI, ki vam da glih dovolj code editorja, da pač lahko brskate po kodi. In ključno, ko bomo delali z nekak tistim standardnim decompilation loopom, se pravi, najdemo eno funkcijo, ki ne vemo, kaj dela, pogruntamo, kaj dela, pa je damo novo ime. Ne, se pravi, da pol kasneje vemo, kaj ta funkcija dela. No, če to naredimo v Android Studio, smo renamali in je to to. Medtem ko JEDX je fajn, ko si v ozadju zapomni, kjere funkcije smo kam renamali. V bistvu sam en overlay naredi. In potem to, kaj bomo naslednjič delali, se pravi dynamic instrumentation, kjer se bomo hukali v aplikacijo, pa delali grozne stvari znotraj aplikacije med tem, ko laufa, bomo mogli vedeti, kaj je ta funkcija bila originalno. In zdaj mi lahko si pač vzamemo 2-3 večere, lepo pogruntamo vse funkcije, si damo svoje imena, nam je vse jasno, potem bomo mogli eno funkcijo hukati, pa ne bomo več vedeli, kak je bilo originalno ime. Je pa ono x, y, n, 2, 3, 4 ime funkcije, ki pač obfuskatorji bo valjda pač pobrali ven čim več informacije, da pač nam otežijo življenje. Ne? In pa zato je JEDX fajn. Zdaj, dobimo ga na GitHubu, tako vse dobre stvari. Zip file, downloadamo, zaženemo, pač ok, ekstraktamo in noter zaženemo tisti bash script, ki pač naredi java, jar, ovo, ono, class path, pač bote videli, sam kliknete na run, pa it runs. Tako da ne bomo zdaj tega delali, ki ga imam že inštaliranega. Valjda, če imate Linux, samo apt install, yum install, whatever, kaj imate, install, pa bo vse delalo, če ste na Windowsi ali na Macu, moje sožalje, pa imate zip file. Anyways, gremo ga odpreti. JEDX GUI. Zato bomo malo trajalo mogoče, tak da. Dajmo mojemu bogemu laptopu malo zraka prvo. To je ta user interface, dela se, da je en IDE, po defaultu mislim, da nima takega fine dark tema, se ga pač naštima v nastavitvah. V nastavitvah je mogoče pametno še kaj poklikati. Ne vem, kaj so defaulti v novih verzijah, ampak v starih verzijah je par zanimivih stvari bo izklopljenih. Prvo, mogoče kaki thread ali dva dodajte, če imate multicore procesor, upam, da pač bo mogoče malo hitrejši. Jaz za tem, da screen sharam tja, več kot 4 moreš ne bi dal. Potem, kaj še zanimivega, ne? Konstante, Android je pun konstant, oni klas, r pika nekaj, ko smo videli. Ne? Tam noter je v bistvu mapping nekih številk. Naprimer, mi napišemo tekst, ono, dobrodošel uporabnik v aplikaciji. Ne? To se bo shranilo v XML file, strings.xml, in potem bo to referencirano interno, pač z eno številko. Vsak resource ima svojo številko. In kjerkoli v kodi bomo uporabili to številko. Ko se skompajla, bo samo ta številka tam. Če vklopimo to funkcijo, bo on probal, glede na to številko, referencirati nazaj na R, da ti si R class, in bomo ugotovili, kaj je to. Je treba biti previden, ne? Ker zdaj,
če je neka stvar, nek resurs, ki ima ID 15, ampak se številka 15 tudi nekje druge v kodi pojavi, on ne ve. Tako da bo pač vsakič, ko je številka 15, zamenil z r.id.nekaj. Ne. Tako da moramo biti previdni s to funkcijo, ampak če delamo na neki aplikaciji, ki pač ni zdaj neka huda numerična matematika noter, ne pričakujemo ful dost numeričnih konstant, tako da je to ponovadi fajn za vklopiti. Ne. Kaj je še takega? Allow inline Kotlin lambdas. Vse, kaj piše Kotlin, dajte kar pokluke, če delate s Kotlin aplikacijo. To pač on proba inteligentno malo pogruntati, kakve čudne stvari je Kotlin v zadnjem naredil in vam jih malo boljš pokazati. Kaj do z drugega? Tu mislim, da ni večina tistih stvari, ki so včasih bile beta, pa so bili tu checkmark, ki so zdaj itak že default. Dovolj časa sem nakladal, da se je zdekompajljalo v zadnju, tako da zdaj si lahko pogledamo, kaj je notne. Prvo, kaj smo videli, vsta resources, vse, kaj smo že prej se spoznali, imamo tudi manifest, lahko si ga pogledamo tu noter. Pogledamo lahko tudi v resources, to bi sicer prej tudi lahko, ampak ni bilo nekega pointa, zdaj pa imamo, ko imamo ta kontekst, ne, najdemo na primer XML, preferences.xml. Ok, to so nastavitve v aplikaciji. Ne. Imamo, ok, to ni nič zanimivega, ne, layoute. Odpremo en layout. Ok, tu imamo, a lahko jaz to zoomiram. Ja. Tu imamo layout, en screen. Relative layouti, text view, image view, pač se ne rabite vedeti, kaj vse so te stvari, so predvsej self-explanatory. Ne? Se pravi, to je en screen, ki ga bomo videli. In ta screen bo referenciran z r.layout.app.nav.main. A bo .layout? Mogoče bo .xml. Eno od tega. Se lahko pa srčamo, ne? Ctrl-Shift-F je bližnica. Se nekje tu imam... Klik, gremo preskočiti kup slajdov. Evo, ta pomembne stvari v JEDEX GUI-ju. Ctrl-Shift-F za search, pol pa X, N pa D. Kaj bomo delali? Ne? Sej, gremo pogledati, kaj v bistvu nared, da pogruntamo flow source kode. Nekaj moramo začeti. Smo našli entry point, to je dober začetek. Kje najdemo entry point? V manifestu. Ne? Se vem, ko frijevski profesor vprašam, pa pričakujem odgovor. Ne? Sej. Ok, scrollamo, tu vidimo full nekih activity-ov. Kjer je ta pravi? Ja, ta activity ima intent filter z actionom, ok, main action in kategorija launcher. Se pravi, to je to, kar bo launcheno v launcheru. Make sense, da tu začnemo. Tu vidite, viš string app name, ne napiše app name noter, je referenca na string, ki je tam neki. Gremo še malo naprej pogledati. Horizontalen scroll ne dela. Issue za to je odprt na GitHubu že 5 let. Tako da, če ima kdo ful prostega časa, bi vam bil zelo hvaležen. Najdemo, ok, Android name, za ta activity, to je dober znak, com, Vega Solutions, LPP Transit, nek package, ki izgleda nimal imena, activity is main activity. Ja, gremo pogledat, ne? Ok. Kaj smo rekli? Com, Vega Solutions, P006, ok. Activities in main activity. Dober začetek. Ne? Vidimo, kaj vse naredi. To so vsi fieldi v klasu, potem imamo onCreate funkcijo, imamo onResume, pa imamo neke razne metode v klasu. Ne? To pa zdaj že izgleda praktično kot source koda. Zdaj, kaj je dobra stvar te aplikacije? Ni nobene obfuskacije, ni nobenega orodja uporabljenega, ki bi prikrilo izvorno kodo na nek način. Ne? Tako da mi zdaj lahko že vse preberemo, vse vemo, kaj je. In če nas zanima, na primer, kje dobi avtobusne postaje, ne? Mislim, lahko srčamo samo stations in bo on razmislil, a evo, funkcija, get stations, kak fajn. Ne. Nikoli ni tak fajn. In jo lahko preberemo in lahko ugotavljamo, kaj dela. Recimo, da pač še vedno se zgubljamo po aplikaciji, ne vemo, kaj se dogaja, ampak našli smo to funkcijo, pa hočemo ugotoviti, ok, samo pač, ok, to je malo brez veze, ne, ta get stations. Ampak vidimo, da imamo tu en dispika stations, ok, ampak odkot so prišle? Hočemo ugotoviti, kaj vse referencira to. Tipka za to je x. Stisnemo x, to je usage search, se pravi, on najde vse situacije v kodi, ki se dotaknejo te zadeve. In kaj vidimo? Imamo, ok, are stations loaded, to sam bere, nič zanimivega, ne. Se če lahko to malo odzumiram, bomo videli, da je še en tak modifier zraven ponovadi, ki piše, ali je to read access ali write access, ali mogoče imam to izklopljeno. V glavnem, napiše, ok, to je check, to sem bere, brez veze. Okay, tu
return, sam bere, brez veze. Ampak, tu pa nekaj nastavi. Kliknemo, gremo gor. Aha, set stations. Ponovimo vajo. Set stations x. Da smo prišli nekam. V main activity-u se kliče set stations z podatki iz API response.getData. Ok. Kaj je ta API response? Vidimo, da je tip API response class. Hočemo iti tja. Odkot je to prišlo? Kjera tipka? No, slajdi. D. Find declaration. Ne. Stisnemo D. Našli smo, ki je naš class. Mimo grede, lahko vse right klikate, pa stisnete tudi tu. Ne, imate vse te funkcije tu noter, ampak ni to hackersko, če uporabljate miško. Ne. Ok, nek API response, ampak vre, to je sam nek container class, samo sedi tam pa drži podatke v sebi, nič zanimivega. In potem se malo zgubimo in moramo najti, kje smo bili prej. Tak da, set stations x, tole. Zdaj smo sicer v drugega šli, ampak vredi. Zdaj pa imamo tu eno čudno metodo z nekim čudnim imenom. In tu noter že dobimo API response, kot je prišel. X, search activity, pick a this, ok, on complete. On complete čega? A ja, mimo grede, če so ti line numberi čudni, sam stisnete gor. To vam kaže relativne ali pa absolutne line numbere. Pač čudna zadeva, ni treba da skrbeti o tem. Iz Smalija, ja. Se pravi, to vam da preračunano v njegovi source kodi, te izmišljeni source kodi, ki je v bistvu decompilana. To je pa kak je bilo originalno, se pravi, relativno file. Res je res butast to rekel, thanks. Ni imelo nekega smisla. Ok, kaj imamo tu? Station details. Callback. Ok, se pravi, to se bo poklicalo, ko bo to fertik. Kaj je to? X. Noter. A ja, ne X. D. Gremo sem. Station details. Lega. Delamo API request. S katerimi parametri? S temi tu gori. Ok. Našli smo zadevo. Našli smo, ki dobit seznam postaje od LPP-a. Ni nobena skrivnost. Ne. Tu bi kršli zakon, mimo grede. LPP nam je povedal to. To lahko preberemo na javni dokumentaciji, tako da nijemo kaj za decompilati. Ampak vredi. Naša aplikacija je. Ne rajmo se sekirati. Ne. Tako da, to je nekak ta workflow za reverse engineeranje Java zadev. Ne. Dobimo to komično lepo source kodo, ki nekdo, ki se ukvarja z binary reversingom, bo jezen na nas, kak je naše življenje enostavno. in potem prvo pogledamo neke znane stvari. Ne. Source kodo ne poznamo, ki bomo začeli. Ja, kak je sistem interfejsi? Če nas zanima, kak aplikacija komunicira prek Bluetootha, bomo lepo šli na Android Developer spletno stran, ne Apple, Android Developer, bomo pogledali, kako uporabljati Bluetooth. Ne, bomo pogledali, kjere funkcije so za delo z Bluetoothom, bomo poiskali, kje se te funkcije kličejo v tej kodi in potem gremo nazaj gor, korak po korak, da pridemo do tiste točke v kodi, kjer zdaj pa mi pošiljamo nekaj prek Bluetootha. Ne. Druge opcije so kaki klici v knjižnice. Recimo, da najdemo neko knjižnico. Ne. Sej, gremo si pogledati, kakje knjižnice pa so tu noter. Imamo Android X, to je pač uraden Google, tisti Jetpack Compose. Kamo to ti VPBS, ne, to je bottom sheet. Ok, se pravi, če nas zanima, kdaj se on pač meni od spodi gor ofna, ne, pač najdemo, ki je to. Vidimo bottom sheet utils in je tak, aha, ok, ne. Find bottom sheet parent, kaj je še takega zanimivega. Bottom sheet, simple on page change list, ok, vemo. Setup view pager. Okay, to je setup metoda za to, kje se kliče, x najdemo, kje se kliče. Ne. Tu se nikjer ne kliče, ker pač včasih je Java compiler butast in pusti malo kode noter tak, da jo lahko gledate. Pač nič ne kliče te kode, ampak misli, da mogoče jo bo kaj klicalo, pa jo pusti tam noter. Nobody knows how the Java compiler works. Pač stvar dela čudne stvari. Ok, butterknife, kaj je to? A je to za animacije? Ni za animacije. Mislim, da je za event binding, za data binding. V glavnem, neka knjižnica, ki dela neke stvari. Ne? Bi lahko pogledali, ki se uporablja. Kaj je še kakva knjižnica, ki nas mogoče zanima? Ja, kaj vidimo tu? Kotlin. Se pravi, ko v Kotlinu delamo, se pač del Kotlin standard library-a skompajla noter v naš rezultat. Se pravi, ta aplikacija očitno je vsaj delno napisana v Kotlinu. Zakaj rečem vsaj delno? Ker načeloma mi lahko aplikacijo napišemo pol v Kotlinu, pol v Javi in to pač dela. You shouldn't. Ampak, se da. Pač fajn je, ko migriramo izjave v Kotlin, ne, pač postopoma. In bomo imeli malo Kotlin kode, malo onega bo mešano, ampak mi bomo videli samo Java kodo, ki pač dekompajlera, ki spravi v Kotlin, nazaj si še niso zmisli. Ampak ni nujno, ne, se Kotlin pa Java sta pač ful podobna.
Tako da, če nas zanima, ne vem, ok, uporablja, ne vem, nek tote matematične funkcije od Kotlina, where is all the math happening, lahko pogledamo usage od tega, ne. To ponovadi ne bo toliko zanimivo. Ampak imamo, na primer, OKO, kaj je to? To je ena knjižnica, del katere je OK HTTP. Spravo, to je knjižnica za HTTP requeste delati. To je pa uporabno, nas zanima, kdaj grejo requesti na internet, ne. Ja, bomo šli tu noter, ne, in bomo našli tu nekje, OKO, se pravi ta njihov main class, ne. Lahko še malo kol pogledamo, pa najdemo, to mimo grede, če vidite KT, tak, z veliko K, pa mali T zraven, to pa je Kotlin kratica, tako da to vam tudi poveda pač. Je Kotlin compiler nekje imel prste zraven. Ok, to je tole, pa najdemo, ne vem, kje je kaj zanimivega. A uporablja sploh to OK HTTP? Sej možno, da ga ne. Ampak, na primer, options, ne. Options je klas, ki ga uporabimo, ko konstruiramo nov HTTP client. Če damo to X, bomo najdli, kje se najverjetneje pač API client skonstruira. V tem primeru vidimo, aha, ok, ne, v OK HTTP 3. Ne, ker pač to je knjižnica za knjižnico. Tako da vredi, bomo šli nekam drugam in bomo najdli OK HTTP 3 in bomo pač od tam naprej šli iskati, ki kdo kaj kliče. Ne? Tako da to je nekak ta ideja. Kaj še lahko naredimo? Stringi so zelo fajn zadeva. Recimo, da aplikacijo zaženemo, ne? Sej, pa gremo zagnati. Sej, imam tu en emulator, ki mi waste RAM že celi cajt v ozadju. Moramo prvo zinštalirati, kako inštaliramo. Adb install. In bo prišlo v emulator. A bo prišlo v emulator? Evo ga. No. Zelo hitro, vem. Sure, bomo dali GPS lokacijo od tega emulatora, ja, let's not do that. Ali to tista verzija, ko crasha, če ne daš lokacije? To je bilo smešno. On se bo pač loadal, ne. Oops, something went wrong. Debug verzija je valjda, da ne bo se delalo, ampak. Evo, bomo tako malo laptop gor dali, da mogoče ne bo vzletel. Recimo, da nas zanima, pa nas zanima, odkje je ta error message, something went wrong. Ctrl-Shift-F. Zdaj, a bo to v kodi? Ne bo. V Androidu se praktično nič ne na hardcoda, kar se stringu tiče, zato lahko translation sistem uporabljamo. Tako da ne bomo iskali po kodi, to kljubico zbrišamo, pa bomo dali resource. In zdaj bomo pa napisali something went wrong. Ok, strings.xml, našli smo ta string. Kak je ime stringa? Unknown error. Se pravi, zdaj vemo ime tega stringa in vemo torej, kak je bo sklic na njega. Če iščemo unknown error, tokrat bomo pa mogli iskati pač po kodi, ne? Zato moramo imeti tisti R, bistvo resource renaming vklopljen v nastavitvah, ne? Bomo našli, aha, r.strings, unknown error, ima to 21318.0731, to je interni ID tega stringa, se pravi, kjerkoli najdemo to cifro, pomeni, da govorimo o tem stringu. Spet, ona super nastavitev tam je poskrbela, da mi ne rabimo skrbeti za to. In zdaj vsakič, ko se ta magic value pojavi, vidimo, aha, ok, dve situaciji, r.string.unknown error. Ok, gremo pogledati sem, prišli smo sem, show default, ok, odkot je to poklicano, aha, root activity, nekaj, gremo pogledati sem recimo, kdaj se to zgodi, aha, spet ena, gremo še en nivo gor, gremo še en nivo gor in se malo pač sprehajamo gor po steku, dok ne ugotovimo, da aha, kaj se je pred tem zagnalo, ja, ta zadeva, ne, if success, bo nekaj naredilo in pol bo return, se pravi, if not success, ne, bomo pač nalimali ta toast na screen, ja, temu se reče toast. Včasih je od spodaj gor skočil, samo zdaj več nena, tako da the joke is no longer good. In pač tu noter je nekaj šlo narobe, ne? Se pravi, ta success je bil narobe, ok, gremo gor in pač počasi se stresamo do tega, kaj se je zgodilo, ne? Zdaj, kdaj je ta string-based reversing najboljši, ne? Najbolj pogosta stvar, odpremo aplikacijo in reče this application is not allowed to run in emulators. Ali pa rooted device detected, shutting down. Take zadeve, ne. Ker aplikacija misli, da pač morate firmi zaupati, da pač vi niste pametni in vi ne vete, kaj delate svojo napravo
In vi ziher se niste sami odločili rutati svojo napravo. Ne? In pač njim se zdi skrajno neodgovorno, da bi pač vam pustili delati z vašo napravo, kaj hočete. In so rekli, da pač rutelje pa ne bote. Oziroma, če bote imeli rutano napravo, pač ne bote videli voznih redov za slovenske železnice. Ne? V taki situaciji, kaj naredimo, ja, pač najdemo, ki je tisti string, ne, in potem damo x, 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 dok ne pridemo dene funkcije z imenom ono, public boolean is rooted in potem kup nekega špeha noter. Ne. In potem, kaj se bomo naučili naslednjič, pa kaj lahko mogoče dan si na hitro pogledamo vsaj basic idejo, ne, sam na vrhu vstavite noter return false, pa ni več root detectiona. Ne. Tako da, pri takih stvarih, ko je nek error message, ki vam aplikacija pač se fajta proti vam, ne, je zelo fajn najti, kjera koda je kriva za to. Ne. Pa gremo ta Google Maps tu zadi ustaviti, ki pa moje tako ene, vsaj en core v eno nuca celi cajt. No, pa to tudi ne škodi. Fuj. V redu, to je tak nek basic overview, kako uporablja ta orodja. Ne. Zdaj, kaj narediti, ko ni vse berljivo. Ne. No, imamo tu en primer, en tak zelo fajn crack me. Žal teh crack me ni dosti, tako da pač sem mogel pobrati tiste tri, ki sem jih najdu, ki so zelo kreativno poimenovali. Uncrackable level 1, level 2 pa level 3. Pričemer level 1 pa level 2 si bomo lahko danes pogledali level 3, pa mi je zmanjkalo cajta, da bi preveril, tako da razen, če bi kdo rad gledal mene, kak mi ne ratuje, rajš ne bom v živo probal z nule nekaj narediti, kaj še nisem probal. Ne. Ampak gremo odpred zadevo, tako prej, ofnemo Jadex GUI in pač dobimo decompilano source kodo. Medtem, ko on decompila v ozadju, to je zelo mala aplikacija, tako da ne bo dolgo, ne, gremo inštalirati. Kako dobra ideja je to? Ja, na svoj telefon ne bi, ne, ampak imamo emulator. Odpremo, uncrackable carry, ja ne vemo, ker Android tak ful lepo name wrapping dela, da glih ne vidimo številke, ne. Tako da bomo pač ugibali, da je to. Uncrackable, kjera cifra je to? Ena, ful dobro. Enter the secret string. Točno, tipkovnica ne dela. To se ni popravilo od zadnjič. A, S, D, F, close enough, verify. Ups, ni, that's not it, try again. Ampak, kaj nam to pove? Ja, imamo error message, ne? Vemo kam it. Kam bi še lahko šli? Lahko bi šli še na verify. Kaj bi še lahko iskali? Enter the secret string. Kup stvari je, ki jih lahko iščemo, ne? Pa gremo. Ctrl-Shift-V, enter the, pa gremo vklopiti še resource, enter the secret string. String name, edit text. Edit text, kje je to? Evo, find view by ID. Ok, OBJ je to, je edit text field, super. Kaj se tu dogaja? Ok, že vidimo en alert builder, gremo malo povečati tekst spet. In imamo nek function call in potem ali damo set title success ali damo set title nope. Se pravi, kaj odloče, če nam rata ali ne, je ta mysterious funkcija tu. Kaj ta funkcija dela? Kjera tipka je to? D. Gremo noter. Zdaj pa ni več tak lepa koda, ne. To je delo minifierja. Zdaj, v JavaScript svetu se temu reče minifier, v Javi vsemu temu rečemo obfuscator, čeprav v bistvu je ful različnih tipov obfuscatorov. Ideja je, da pač vse zamenja z A, B, C, D in pač ostalimi nekreativnimi imeni. Obstajajo sicer tudi taki, ki uporabljajo kreativna imena. Spet na žalost ne smem sample pokazati, ker je tist obfuscator proprietary in aplikacija, v kateri sem videl, da je uporabljen, leče se, da njihovi firmi zelo ne bi bilo všeč, če bi jaz zdaj to na projektoru odprl, kaj šele na koncu naložil na YouTube. Tako da ne bomo tega dan zdelali. Ampak, kaj mislim kot kreativno obfuskator, ne? Namesto, da bo zamenjalo ime funkcije za, ne vem, m1a, čeprav lahko predvidevamo, da pač je originalna ime bilo kaj, check password ali pa nekaj takega, ne, is password correct, ti zamenja imene za stvarmi, ki zgledajo kot prava imena, ampak so nekaj čist desetega. Tako da bo pisalo, ne vem, ono, request factory initializer, ne, pa API key, ful spremenljiv bo z imenom API key na različnih koncih, čeprav noter je pač sam URL do ene slike. Pač, tak,
strateško bo pač razmetala neka imena, da te sam zmedejo. Ne? To je en dober DEFCON talk je bil Fighting Reverse Engineering Through Psychological Warfare. Ne? Pač, ki narediš opuskator, ki je tak nadležen, da bo nekdo prej obupal, ko pa mu bo ratalo. Ne? Ker opuskatori nikoli niso 100%. Pač. Če dovolj cajta v to vržeš, se vse da. Če kdo ne verjame, pogledajte, kaj je folk za Minecraft naredil. Minecraft je closed source. Ampak ga decompilaš, di opuskataš, pa bereš source kodo. Zakaj? Je, ker so ljudje, norci, pač šli noter, vsako funkcijo pogledali, pogruntali, kaj ta funkcija dela, jim svoje imena dali. Za cel game. Ogromen game. Pač neverjeten primerek, mislim, da dost drugih ne obstaja, ki so na takem nivoju, ampak vse se da, ne. Ampak je pa zdaj vprašanje, koliko se vam da, ali vam je res vredno tako dolgo kopati, tako da dost opuskatorjev bo pač samo nadležnih. In res pač full tečno bo klikati vse to te X-e, pa D-je, pa kontrolni F, preko slej bo te raj šli ven, ne. Tako da, to je tak zelo, zelo tem opuskator v primerjavi z ostalimi, ne. Pa gremo pogruntati, kaj dela. Zdaj, prvo, kaj vidimo, tu so neke konstante. Vedno, ko vidimo neke konstante, je to sumljivo, ker zakaj bi neka konstanta bila v kodi, ne. Ampak to ni password, ne. Zakaj vidimo base64 decode, se pravi, to bojo neki bajti, ne. In potem tu kliče še eno funkcijo in to gre pol še eno funkcijo in pol tu preveri in reče string equals, ok, brr. Se pravi, to je password. Ne, mi smo dobili noter string, ne, se pravi, rečemo temu tipka n, renameamo, pa bomo šli za ta rename loop. Ne. Najdemo, pogruntamo, kaj dela, renameamo, pa gremo dalje delati. Ne. Se pravi, input password, ok, in tu brr, kaj je to? Ja, če ga primerjamo z inputom, potem to je pač actual password. Ne. Je sicer tu kot byte array, ne kot string, ampak se ga pol damo v string, se je vseeno. Ne. Ok, se pravi, actual password je. Zdaj smo pa videli, mi tu nastavljamo actual password iz function calla tega. Kaj bo to? Ja, get actual password. Ne. Pa gremo tja pogledati, kaj se tam noter dogaja. Ok, imamo dva inputa. En input gre v secret key spec. Kaj je to? Ima kdo predlog? Rečemo secret key, če bi znal pisati. Secret key. Ne? Ok, AES z temi pa temi nastavitvami. Super, naredimo AES instance, initializamo cipher in aha, do final. Kaj do final naredi? Ja, vtaknili bomo te podatke noter. Ne? Se pravi, to je ciphertext. Ok, smo fertik, gremo nazaj. Tam, ko je to klicano, ne? In zdaj zadeva zgleda malo bolj brljivo, ker vemo, ok, kličemo actual password, ne? Ampak kaj mu bomo noter dali, ne? To je naš input, se pravi, to je ciphertext. Make sense? Kaj je to? Ja, če je to prvi parameter, je secret key, kar pomeni, da ta funkcija, ne, bo get key. How do we get the key? Vidimo to grozoto. Tu pa imamo spet dva načina, ne? Zdaj, tu notprije nek string, tale tu, in mi lahko gremo brat, kaj se tu noter dogaja, in pač pogruntamo, kaj on dela, in pol gremo mi to narediti. Ne? Ampak kaj tu vidimo? To je pure metoda. To pomeni samo, da dobimo nek input not in gre en output ven, in vedno bo isto. In zakaj bi se mi mantrali s tem, če jo lahko sam zaženemo? Ne? Tako da gremo... Sploh, če ima static modifier. Ja, tako da gremo na en replit, fajn zadeva, bom uporabil tu zato, ker pač, če niste Java developeri, najverjetneje nimate celega toolinga naretega pri sebi za Java zadeve in najverjetneje vam bo to lažje, vsaj za male koščke kode. Ne. REPL, tak zelo kreativna imena nam ta zadeva deva, bomo naredili en Java REPL in gremo probat, se pravi, bomo vzeli to statično metodo, bomo dobili en public class, ok, in bomo sam skopirali ta function call, pa ga gremo prilimati sem v string print line. In zdaj bo on razmišljal in bo še razmišljal. Kaj? Ja, pa se ga bo ven vrgo. Če se prav, a dela sysout print line na byte array, ne vem, bomo ugotovili. Vse, če ne bo pa krešnilo. Ja, to je pointer do byte array. To nam nekaj dost pomaga, ne. Ampak, verjete, bomo pa tak naredili. Bi lahko, ne? Se pravi, damo
gremo prvo dati to byte array, input je ovo, pa lahko probamo new string. Gremo predpostavljati, da je ASCII, ne? Ni nujno. Ne, če se prav spomnim, to string je točno to. To string, ko kličeš system print line, bo točno to poklicalo, ne? Tu pa konstruiramo no string, tole, tak. Input. Aha. Kaj ga mantra? Ah, ok, it's just confused. Kaj mi bo vendalo? Nekam dolgo traja, ne? Ful nekih čudnih stvari dela. Ok, se pravi, ni ASCII, ne? Ni, oziroma ni UTF-16, ni neka readable stvar. Se pravi, to bomo vseeno mogli tretirati kot byte array. In zdaj, ok, ta byte array bi lahko mi eksportali v hex in pol z njim neke stvari delali, ne? Sej, gremo probati to, ne? Zdaj, dobra fora, replita, precej nov feature, ima built-in copilot. Tako da, love it or hate it, ne? Pač, ja, smo videli, je že nekaj haluciniral. Takoj, ko ga omenim, že začne halucinirati, ampak, če mi rečemo, ne vem, string buffer hex, ne? Ok, a se bo zbudil. Ok, new string buffer, kaj bo naslednje? Bo en for loop, super, in potem, come on, no, hex, pika. Evo ga, ja, bi hitreje napisal, ampak, sure. Ok, smo dali to v hex in potem bomo tu samo printali ven ta string buffer. Če se ne motim, tu string na string bufferu itak deluje. In bo premlevalo. Vsakeč, ko stisnemo run, se en kontejner na enem Kubernetes klasteru v Ameriki zažene. Pač to je zelo učinkovit način za zaganjanje kode. Evo, to je naš ASCII. A je? Ne, to je naš input. To je naš ASCII, če se prav spomnim. Ne, se je. To je key, ono je input. Ok. S čim bi to dekodali? Lahko bi pisali to v Javi. Lahko probamo za foro, ampak verjemte, ni fajn, ker Android za kriptografijo ima celoten Bouncy Castle library, ki je en full velki library za kriptografijo. Medtem ko navadna Java nima tok tega noter. In specifično, pač ta PKCS7 padding mode ni v navadni Javi. In pol bi mogli importati on package, pa se zajbavati s tem. Lahko probamo, ampak kam gremo? Ne. Velika zahvala angleškim špijunom, da so nam vsem olajšali življenje. CyberChef, če ne poznate, spoznajte. Je orodje, v bistvu en tak dober multitool za razne hackeri, CTF-i, type zadeve. Pa gremo probati. Pa je tudi to, saj sem si čist proti zmislil, da bomo probali. Tako da čist možno, da tega nima. Ampak, a lahko dela AES? Lega. AES decrypt. Ok, kaj rabi? Rabi ključ. Kje imamo ključ? Tukaj. Damo noter ključ. Mogoče brez nareko... Ne, kaj je? Copy. Plop. Sam malo, a smo mi napačno stvar printali? Ne. Ja, ne, se je. Se je, ja. Ja. Malo je reshuffle. Ne sam sumljivo mi je bilo, kaj isto vam prišlo. Se bomo ugotovili, v čem je fora. Ok, AES decrypt error, whatever, ne. Carry mode. ECB. Ok. Input, kaki input bomo dali, ne, zdaj imamo v Base64-u, tako da gremo to skopirati. A je možno v Base64-u ni, tako da damo raw, pa damo en Base64. Ne, from Base64. Evo ga, imamo output, smo dekriptali, ne. Tako da kaj zdaj naredimo? Gremo to skopirati, ker clipboard dela tip konca, pa ne. I want to believe. Evo. In smo prišli noter. Zdaj, to je tak zelo CTF-ovski challenge, ne. Mogoče nekaj takega izkoristimo za on-site CTF, za začetnike. Pač to je taka zadeva, ki res je nerealistična za real world, ampak ne bi bili presenečeni, kolikrat bo ena firma dobila genialno idejo. Ne. Pač oni imajo en API key, ki ga aplikacija rabi, da dela, ampak oni ne bi, da celi svet vidi ta API key. In oni bojo ta API key zakriptirali. Sama aplikacija rabi ta API key tudi dekriptirati, tako da bojo napisali kodo, da dekriptira in potem bojo pač decryption key, pa aplikacija tudi to rabi in ga bo dali v aplikacijo.
In kaj si naredil, je pač meni dobro demonstracijo, pa 10 minut dela, zero security value. Tako da, to se precej pogosto zgodi. Ne. Zdaj pa gremo pogledati, če kaj se zgodi, če je razvijalec malo bolj nadležen. Uncrackable, kot smo videli sicer, da ni, ne, level 2. Zdaj, bomo to naredili, ker ne bo dolgo, pa pardon, da nisem naredil pauze, tudi to drugače pa bi lahko nekdo rekel, alo, pozabil si na pauzo, če bi vam res bilo hudo, tako da. My bad. Ok, našli smo aplikacijo, ne. Vidimo neke stvari noter, gremo prvo zagnati spet. Ne. Zdaj, če delate malware analysis, pač mogoče zagnati ni prvi korak. Ne. Ampak, ali pa se vsaj zelo dobro prepričajte, da, a ne, to je uncrackable level 3, tak visok level še nismo, se vsaj dobro prepričajte, da je vaš emulator na računalniku, ki ga lahko v primeru sile vržete v reko. Ne v reko, ker potem me bo agencija za varstvo okolja lovila, ampak v polževo pisarno, tja gre neuporabna računalniška oprema vsaj na frijo. Vredi, imamo eno zadevo, kjer spet ne moramo nič napisati, gremo probati stari password, ne? I want to believe, I do not believe, ni. Škoda, bi bilo preveč easy, ne? Kamo naredili je spet secret string, oziroma secret, kaj je bilo, enter the secret, kaj? Ja, je, secret string. Kaj sem pozabil, ja, resource, ne? Ok, resource, najedli, edit text. Kaj boste ugotovili? Programeri smo leni, to je ista aplikacija kot prej. Ok, super. Našli smo, ki je to. Edit text in verify. Ok. Imamo funkcijo verify. Isto kot prej. Spet kliče neko funkcijo. Ne? Se pravi, to bo kaj? Check password. Ne? Check password. Ok. Gremo pogledati, kaj je tam. Kliče funkcijo bar. Ok, se pravi. Check password again. Kje pa ta funkcija? Private, native, boolean, to. In ko vidite ta keyword, si skuhajte še eno kavo in bomo odprli Gidro. Zdaj, tako sem prej rekel, če pač ste milijonari, imate IDA license, ampak Gidra je čist fajn, fight me. Točno vete, na kjerega Dragon Sekoce cila. Evo, to bo rablo kako minutko, da se zalaufa. To so tudi, to so pa ameriški špioni naredili. V bistvu, ko open source je, v stvari so ti špioni kar fajn, ne. Naredimo nov projekt. Ta projekt pač bo šel nekam. V kreativno poimenovano mapo ASDF. Ok, naredimo nov projekt. Zdaj pa, kje je ta naša native koda? Moramo jo najti, kaj bomo mi v Gidro zimportali. Ne? Ja, pod resources je ena mapa lib. Tu noter imamo več različnih arhitektur. Fajtan je okoli tega, katera arhitektura je boljša, is left as an exercise to the reader. Katera arhitektura je boljša za reverse engineering je čist drugačno vprašanje imem grede. Ne? Kaj pač, decompileri in disassembleri za x86 kodo niso enako dobri kot za ARM 64 kodo niso enako dobri kot za ARM ne 64 kodo. Ne. Recimo, da bomo vzeli x86. CISC je včasih fajn, ker so bolj kompleksni instrukčni, dobi decompiler malo več informacij, lahko malo boljše zdecompila stvari. Ne velja to vedno. Če imate problem za eno verzijo, pa ne morete zreversati, probajte kjero drugo verzijo. Ne. Doskrat deluje. Nočemo zdaj to spremeniti v binary reversing class, še posebej, ker jaz nisem tisti, ki bi pač tak workshop bil ta pravi za to delati. Kaj zem stavek je to bil. Ampak bomo vzeli ta file in ga bomo skopirali ven. Gremo kar shraniti celo stvar. Save project as, pa bomo dali v sem. Ok, zdaj smo shranili projekt. Ja, mimo grede, ko začnete delati, dajte shraniti projekt. Da dobite pika JEDEX file. Dok ne projekta shranite, če zaprete, puf. Tak da pač. Pa niko da še JEDEX nikoli ni crashal, tak da pač tudi to mogoče je pametno probati. Pol pa damo save all, pa bomo hitro umaknili to mapo, da se ne vidi, kaj vse sem reverse engineeral.
pa bomo vtaknili sem. Ojoj, ok, mogel bi si pod mapo narediti, pa bomo pač za malo zasvinjali to mapo. In zdaj on tu še enkrat razmišlja in nam je vse shranil. In zdaj lahko gremo pogledati v, ne resources, ampak v lib mapo. In imamo libfu.so. Zdaj, mogoče tako malo konteksta za JNI. Ne. Vsak library je treba naloadati, ne da se kar čudežno naloadajo. Včasih se, ampak načeloma se ne. Tako da v main activity-u boste zelo pogosto našli en static blok. Static blok je the one weird Java trick, ki vas Luka Furst na frio ne nauči. In v resnici je to en izmed zelo redkih legitimnih use case-ov, to je drugače ena zelo čudna stvar v Javi. Load library, ta funkcija, kaj naredi, je nalima besedo lib spredaj, ker pač knjižnice se morajo začeti lib, mislim, to je valjda samo umevno. Tako da bomo si prišparali tiste 3 bajte, oziroma ups, to je Java, tako da UTF-16 je mogoče še kak bajtek več in bomo pač samo to dali. Google pač včasih ima zanimive odločitve. Se pravi, to naloada ta library. To sam pomeni, da bo zdaj pač sistem pogledal, kaj vse eksporta tist SO file, ne? SO je shared object, to je pač standardna binarna knjižnica, in potem bo to polinkal skupaj z vsemi temi native metodami. Ne? Za vsako stvar, ki je v native kodi, moramo v Javi napisati eno v bistvu stub funkcijo. To sem kompajleru pove, glej, ta metoda je tam, take parametre vzame, take podatke bo dala ven, ne na preveč razmišljaj, od kje jo boš dobil, ampak at runtime se bo ta metoda pač pojavila v obstoj in pač zaupaj mi, da bo v resnici tam. Tako da gremo pač odpreti ta file pa pogledamo, če je metoda res tam. Drag and dropamo v Gidro. Tu ni kaj dost za nastavljati. In bo zmajček malo prežvekal bite, ne vem, kaj je tista animacija. In kar odpremo to. Zdaj, Gidra ima kup nekih orodij, ne bomo se šli Gidra masterclassa, ker spet I'm not the right person for this. Ampak orodje, ki ga čemo, je toti zeleni zmajček, to je code browser. Ne. In kaj bi bo vprašalo je, če hočemo analizirati kodo, kar je precej butasto vprašanje, ker zakaj bi pol odprli Gidro. Ne. Tu noter imamo, kjer vse analyzer hočemo vklopiti in default je precej fajn, tako da ker rečemo analyze in zdaj bo on razmišljal. In če je bil to kakršenkoli real world primer, bi ta laptop spet vzletal in bi mi naredili pauzo. Ampak je že končal. Ponovadi to traja po tak tudi 10 minut, če je res konkretna aplikacija, tako da je kar časa. Zdaj, ena stvar, ki zelo prav pride, ko delamo z JNI zadevami, ne? JNI, tako sem prej rekel, Java Native Interface, pač to je tista stvar, ki omogoča Javi, da komunicira z native libi, ne? Je, da dodamo noter še ekstra headerje. Ne? Se pravi, headeri v CEO nam povejo, pač kjere funkcije, kjeri tipi obstajajo. In obstaja en zelo fajn GitHub repository, JNI Gidra, ki ima 2 zadevi. Ma JNI Gidra.h, ki je en file, ki ima večino teh JNI konstruktov definiranih noter. In potem ima en code blok, ki ga lahko copy-pastamo, ki nam da vse compiler nastavitve, ki jih rabimo, da to naredi. Ne. Mal se boste mogli poigrati, če naprimer ne delate v x86, ne. Zato je tudi fajn x86 JNI, ker pač lahko samo to copy-pastate in ne rabite kaj dosti razmišljati o compiler flagih, ker pač I don't wish this upon anyone. File parse.c.code, se pravi, tu mu lahko damo nekaj C kode, da jo bo on poparsal, efektivno skompajlal, čeprav ne čist, ampak kinda, in pač vtaknu v ta njegov binary dodatno, da pol lahko pač cross-referencamo za to našo kodo. Ne. Dodamo mu path do tega, ki je pač seveda že v downloadih. In tu noter, zbrišemo vse, kar je noter in prilimamo to, kaj smo skopirali. Damo parse to program in continue. In kaj še damo? Modri gumb stisnemo. In bo spet malo žvek obite in se bo pritoževal zaradi tega, ker nismo vsega tega zbrisali, ker pač zakaj bi. To spet, če boste se kaj v Gidro spuščali, ne, isto bi tu naredili, da bi Linux header je noter dali, če dekompajljate Linux knjižnico, zato da bo Gidra vedla, da pač se lahko polinka za tistimi zadevami. Ampak tu noter vidimo vse različne tipe v Data Type Managerju, ki jih pač JNI ima. In bomo videli za vsak type v Javi, imamo JSHORT, JSHORT array, JSIZE, JSTRING. Vse stvari imajo ta J na začetku in to so tipe v Javi, ampak jih mi gledamo iz CLenda. Ne.
se pravi, te tipe bomo pol uporabili, da bomo Gidri razložili, kaj v bistvu gleda. Zdaj, prvo moramo najti to našo funkcijo, najdemo jo po imenu in če smo uporabljali nek proper, proper zadevo za deobfuscation, vidimo, da nam je tu avtomatsko dodalo komentar, kaj je bilo originalno ime. To je to, kaj sem prej rekel, če uporabljate nek običen IDE za pač renamanje zadev, ne, potem boste mogli pogruntavati, kaj je dva dni nazaj bilo ime one funkcije, ko jo iščem. Ne. Se pravi, vemo, da je ime bar. In ponovadi so funkcije v mapi, ki se je reče functions. Doskrat sicer niso, ampak ok, tisto potem je spet bolj za binary reversing workshop. In vidimo dve stvari. Init pa bar. Zdaj, za init sploh nismo vedli. Ne. Pa gremo pogledati, kje je init za foro. Aha, init je v onCreate-u. Tu se pokliče. Ne. Ok, kaj dela init? Nekaj dosti. Ne. Ta neki fun 0.0, pač tu je ful nekih stvari, ampak zelo hitro se naučite pač ful teh stvari ignorirati. Ka pač. Decompileri, še posebej, ko delamo z native kodo, niso najboljši. Ne. Ker pač nimajo dosti informacij, se can't blame them. Ni vse tak fajn, ko java. To je pa ta naša funkcija, bar. Ne. Zdaj, tako smo prej videli v tistem assembliju, v smali assembliju, da imamo tipe noter. Ne. Pač tu pa nimamo tega. Ne. Tu se zgodi type erasure, o katerem bi kdo z našega faksa lahko naredil celo predavanje, ampak pač v bistvu vse, kaj to pomeni, je, da kompajler, ko naredi svoje tipi, več ne obstajajo, vse so neke vreče bitov in bajtov in se ne sekira več, kaj je to tam v kodi pisalo. Ne. Tako da moramo mi Gidri razložiti, kjeri tipi v bistvu so. In tu not je fajn, da smo potegnili tisti JNI. Ne. Zdaj, stvar, ki pač jo morate prijeti po ustnem izročilu ali pa zelo globoko se zakopati v JNI dokumentacijo, je, da vsaka native funkcija dobi dva parametra. Ne. Prvi parameter, ki dobi, je pointer na JNI-env. To je ena struktura, ki pač sedi nekaj v pomnilniku, ki omogoča JNI zadevam, da pač delajo svoje JNI stvari. Vem, zelo specifično. In drugo je self-pointer. Ne, zakaj self-pointer? Ja, ker ta metoda tu ne, je v klasu. Ni statična. Kar pomeni, da dobi kontekst od tega klasa. Zdaj, a ta kontekst uporablja? Če stisnemo na param 2, vidimo ne. Ampak gremo for the sake of thoroughness vse to narediti. Ne. Če desno kliknemo na, na ime spremenljivke, vse so tudi keyboard shortcuti, ampak so drugačni od JEDEX-a, valjda. Tako da pač potem, ko boste malo sem pa tja skakali, pa se vam vse v glavi zaštrika, pač se boste navadili na enem klikati, na enem pa tipkati. Vsaj tak sem se jasno. Mogoče ima nekdo več kot 6 enot spomina v glavi. In bomo stisnili retype variable. To pomeni, jemo Gidri povedli, ja? Ja, right. Pardon, se, to smo prej pogruntali. Edit tool op. Ne, tool options, ne, editor, font, decompiler, display, font, yes, to se ni povečalo, damo še malo večje, ok, bo to šlo, damo še malo večje, se da brat, se ni dost pametnega, ne. Gremo nazaj sem. Kaj verje, bomo ta pain malo zmanjšali. Se ne rabimo assembly-a gledati. Pa tega tudi ne. Ok, imamo ta parameter, right click, retype variable in mu povemo, kaj je nov tip. To pač, vemo, da je JNI env. Je prva stvar in sicer je pointer na JNI-env. Zato tudi piše tu nek int, pa je malo zmeden, pa je zvezdica tam. Ne. To je Gidra pogruntala, vse tako pametna je. In zdaj vemo, da je to JNI-env in nam ne na kaj dost pomaga, ampak v določenih situacijah nam. Ne. Naprimer, zdaj vidimo to, se lahko tudi preimenujemo ne. Z L. Yes. Tam je pa N, pač. A se ne more zmeniti. Ne. JNI-env. Damo ime in zdaj vidimo, okej. Okay. JNI-env, okay, tu dela en tak zelo zanimiv pointer dereferencing, pa pol še enkrat, ker je pointer na funkcijo, fuj. Vzame get byte array elements funkcijo, ki če gremo to pogooglati, ne, se pač, oziroma gremo ga poračkati z DuckDuckGo, kak je po slovensko ekvivalent googlanja z DuckDuckGo-em? A je, gremo poračkati.
Evo, get byte array elements in vidimo, da JNI dokumentacija je neuporabna. Obstajajo mali boljši deli dokumentacije, no, ampak pač to so, kot tu piše, ne, array element family of accessory routines, kar nam pač sam pove, da to je način, kak mi potegnemo ven byte iz Java byte array-a, ker Java byte array ni array bajtov, ampak je nek fancy Java objekt in če mi hočemo v C ali C++ kodi delati z njim, pač moramo to ven potegniti. Ne. Damo pač ok, JNI env, ker pač ne delamo v glorious object-oriented svetu, ampak smo v C-ju. In potem param 3. Ne. Kaj pa je param 3? Gremo prvo param 2, če sem ga prej omenil. Ne. Gremo retypat na self. To sem pač self pointer. Abo? Tole. Retype variable. A ni self. Ne, je this. Pardon, preveč Pythonu delam. Je j-object. Object. Ja, je j-object z imenom ne self, this. Python mi škodi. In potem imamo tega zadnjega, ki je Java že skopirala, da je byte array. Kar, pač, sorry, Gidra je že skopirala, da je byte array. Ne? Zato, ko smo mu dali tisti parse c source, je dovolj pameten, da je skopiral, ok, ti dve strukturi sta identični in je pač to naredil. Ne? Tako da zdaj lahko še tega poimenujemo. Ne? Saj smo videli, da tu noter, ok, ima brr, pa rečemo, vredi se pravi, to je password. Ne? Ker je to pač check password. Ok. Gremo brat kodo. Kaj je prva stvar, ki jo hoče, mogoče vidimo? Ne? Vidimo neke konstante. Kaj bi bile te konstante? Mogoče tu tak okoli nekih for loopov, string, compare, ne, strn, n, kaj je zadnji parametri pri strn, cmp? Je dolžina, ne? Ja, decimalno. 23. Ok, samo malo, ampak to je bilo še enkrat, ne? 23. Se pravi, if dolžina je 23, bla, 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 tu nekaj naredi in go to. Aha, ok, se pravi, to go to je success, kinda, ker še nismo čist ziher, ne. Tu še pol nekaj malo razmišlja, ampak smo praktično pač prišli do nekega rezultata, ker tu ga da na nulo, ne. Tu ga pa da na eno, se pravi, da pač če tu prijemo in to returna, kar to naprimer je return value, ne, potem bi znal biti, ne bi vedel, ampak predvsej, ja, ja, glih pred returnom, make sense. In zato nisem jaz tisti za binary reversing, ne. In pač success, torej enka bo, se pravi, to pomeni password sprejet, super, ne. Kaj nam to pove? Naše geslo je 23 znakov dolgo. Kaj nam to pove? Je ga ne bomo brute forceali, ne. Ampak imamo pa informacijo. Kaj se še tu dogaja? Ok, dobimo get array length, to ni preveč nerazumljivo, ne, se pravi, to je dolžina length, dolžina našega passworda, ok, zdaj sem ga dvakrat isto poimenoval. Ful dobro. Length passworda, tu noter ta local 30, kaj je to? Pa kaj je to? Ja, ok, to je naš input, ne, se pravi input password, kaj je to? Kaj? Je, ampak pač kaj je drug parametr string compare-u? Je ta drug string, ne, se pravi, to torej je password. Se pravi, to je naš actual password. Real password. Sure. Real password je tu gori. A je to naš real password, ne? Ja, kakega tipa je? Gremo pogledati deklaracijo tu gori. Ja, real password undefined 4. Kaj bi bil undefined 4, ne? Najverjetneje je ali nek char array, ali je c string, ne, rečemo, da je c string, a mu lahko damo char pointer. Ok, to nam ne pomaga, ne. Sej. Char 23. Ta je, čekaj, kaj? Char 23, da bi bil. Ja, ok, sej. Pozabil sem, da to lahko naredi, jaz sem mislil, von edit type meni it, ja. Da se it tudi von en meni, ko lepo strukturo not napišete, to je bolj pametno. Ok, ni zdaj to najlepša stvar, ne, ampak thanks for all the fish. Gremo probati. Pa bomo prvo v start meni napisali, zato ker spet tip konca ne dela, ne.
success. Se pravi, to je pa tak en zelo basic primer, kako se loti native kode. Zdaj, ko ste enkrat v Gidri, ne, potem boste prosili nekoga od naših tu na DragonSecu, da mogoče bi naredili še en taki workshop za binary reversing z nekom, ki je bolj sposoben od mene, da potem pač bo to šlo malo lažje. Ampak imate pa nek overview, ki je začet. In terms of other things, kaj so stvari, ki jih mogoče nismo uspeli danes pogledati? Ne? Tako sem prej rekel, neki advanced packeri. Ne? Kaj se zgodi, če prijete noter, pa dobite samo eno črevo bajtov. Pa če res, ono, toliko bajtov, da se vam sesuje editor, ker je pač samo ena vrstica, s tak 8 kilobajtov v pač arrayu, v javi. Ne? Pa smo tudi že po par mega videli v enem arrayu v javi. Ne? To so neki čudni packeri, ki delajo neke čudne stvari. In da tiste stvari unpackate, ponovadi hočete zalaufati aplikacijo in pač at runtime vam potegnete zadeve. Ne? To je pa stvar, ki jo bomo delali naslednjič. Se pravi, bomo delali dynamic instrumentation, se pravi stvari, ki ko zaženemo aplikacijo, gledamo, kaj aplikacija dela. Isto lahko z native kodo delamo, samo da je še bolj nadležno. This is the theme, pač vsakič, ko je native koda, so stvari ene 10-krat bolj nadležne kot v javi. Čeprav pa iste stvari delamo, samo orodje so malo bolj druga, pa malo manj informacij se skozi compiler ohrani. Pa pač drugega, ko probajte, ti hack mi, naprimer, so od OASP-a, drugega kot to, da pač sem grete, pa probate, vam ne moram reči, L4 pa L3 sta tako kar fajn. L4 še sem malo vazen, tega probal. Enega izmed teh sem celo že probal. No. Tako da, če hočete pol probati nekaj doma, zraven tega, da pač malo povadite na teh, ki že itak vete rešitev, ne, L3 pa L4, še malo več native zadev noter, da se z njimi pošpilate. Drugač pa, če si zmislite dovolj dober izgovor, zgrabite neko aplikacijo z Play Store-a, pa dokle lahko rečete, da je to za interoperability, ne, tista izjava, jaz hočem narediti svojo aplikacijo, ki ve, kje so ljubljanski avtobusi, zato bom reverse engineeral urbano, ali jaz hočem svojo aplikacijo za McDonald's menije, zato bom šel reversati McDonald's aplikacijo, ne, je vse, kar zakonsko gledano rabite, da se tega lotite. Ne. Again, I am not a lawyer. Ok, ni tega slajda, je mogel biti to moj zadnji slajd. Ne. Sam pazite pač, da ko kaj takega delate, ne te kode delite okrog, ne decompilati pa postati na GitHub, boste imeli probleme. Ne kode decompilati, pa jo malo spremeniti, pa vzeti, pa dati svojo aplikacijo, pa publishati, boste tudi imeli probleme. Manjša šanca, da vas vlovijo, ampak pač še vedno ni ok. Tako da, to je to iz tega. Ima kdo kakav vprašanje, kar se tiče vsebine teh današnjih zadev? Super, to ali pomeni, sem bil tako dolg časen, da sam čakate, da lahko grete gor na Red Bulle, pa hopefully piškotke, ali pa v resnici je bilo dobro razloženo. Imam pa še dve stvari, ki nas je naš glavni birokrat Urban, ki me je prosil, da šilam. Se pravi, mi imamo aprila, kjerega? Crafty? 13. aprila. Imamo konferenco, ki je pač v bistvu ena taka cyber security konferenca. Prvo, mislim, da CFP je še odprt. No, imamo še Call for Papers odprt, če ima kdo kake ideje ali pa pozna koga, če ste ekspert v nekem področju, če poznate nekoga, ki je, pa bi imel kaj pametnega zapovedati. Ali pa tudi ne rabi biti pametno, mogoče samo zabavno. Lani smo imeli enega, ki je nalagal Linux na iPoda pač. To ni neka ful uporabna stvar, je pa ful zabavno. Ne. Take hackerske zadeve, pač se prijavite na CFP, drugač pa karte za dogodek so zdaj že na voljo na events.dragonsec.si ali pa tudi na dragonsec.si, tam poklikate. A imamo kak deadline, dokdaj so na voljo, po moje ne, ne? Ne. Tako da, pač, če vas zanima, če poznate koga, ki ga zanimalo, prid ali kaj povedati, ali kaj takega, se dajte prijaviti. Bo tudi CTF, en taki precej enostavn, bolj za začetnike, sicer CTF, Capture the Flag, kjer pač dobite neke challenge, probate jih malo pobrekati, flage vam potegniti. Pa še eno stvar mi je Urban rekel, ki sem jo pa pozabil, tako da... pokaj tretje delavnice, to mi je rekel, ja, tretje delavnice bojo. Vse to piše. Naslednji teden, nekaj takega? Dva tedna, no, evo. Več vete od mene, zakaj, ne rabim sploh piča tu na koncu. Tako da vrejte, se vidimo gor pri pijači. Nekaj.